danes še zadnje zelo zimsko srečanje. Srednjič bo že pomlad, nekaj po koledarju, da bomo spet po kakšnem snežnem mesečnu se prebijali do sem. Lepo pozdravljeni v imenu Društva Dobrovratnik in seveda tudi v imenu občine Pivka, s katero sodelujemo pri organizaciji teh večerov Pivška jezera povezujejo. Danes imamo med nami dr. Janjo Kogovšek iz Inštituta za raziskovanje krasa Slovenske akademije znanosti in umetnosti iz Postojne. Dr. Janja Kogovšek je seveda raziskovalka na tem inštitutu že kar lep čas in se, mislim, da kar cel čas ukvarja z pretakanjem voda in analizami voda, ki se pretakajo skozi kras, torej kraško hidrologijo. Oni so tisti, ki sledijo vse naše grehe, da tako rečem, ne, pa še kakšne druge grehe, kajti na vodi se zelo izrazito zrcali početje ljudi na krasu, ne samo zdaj, tudi v preteklosti. In prav je, da se seznanjamo s to, vse s temi vsebinami, s to problematiko in da v bistvu poskušamo tudi karkoli je pač mogoče storiti, da bi se stvari izboljšale. To bi še rada povedala, vidite, da so vas na stolih počakali anketni lističi. Prosimo vas, če jih lahko izpolnite, na ta način poskušamo zaznati utrip med obiskovalci, tudi kakšno mnenje lahko napišete, kakšen komentar, sicer pa bi kar predala besedo Kogovškovi, da prosim na lepa. Dobar večer sem skupaj. Danes bi vam rada predstavila pretakanje voda v naši širši okolici in seveda še nekoliko naše raziskave vodnega vira Manji, ki vemo, da je naš vir pitne vode in da je več okoli imamo kakšnega drugega. Mogoče na hitro malo osnov. Slovenija kraška dežela, 44% je karbonatni kamin, to je asmenec in dolomit. In za te kamine je značilno, da padavine, ki se gredo skozi zrak in prst, se pozamijo snovi in lahko te kamine, ko se pretakajo po razpokah, po vseh razpokah po teh kamini, raztapljajo. Ker voda zaradi gravitacije odteka vse globo in se bliže, vemo, da teče vedno dol, odnašate ta material, ker se ponate in prevodnenost tega krasa se postopno veča. Tako nastajajo kraške oblike, površinske podzemne. To so jame na Slovenskem, da danes jih imamo od 10.500. Če si pogledamo, kako se dogaja, kaj se dogaja na kraškem površju. Običajno imamo sorazmerno tanko prst v večini primerov, tako da ven štelijo običajno skale. Padavine, ki padejo na to površje, običajno takoj neposredno prenikajo skozi prst in naprej skozi razpoka na kamino globje v kras. V tem delu se običajno potem zadržijo lahko najdlje, to je naprimer kraška jama, kjer se lahko del karbonatov tudi vloži in nastavijo silaste oblike. Na to pa voda se zbira v podzemnih kanalih, kjer se sorazmerno hitro pretaka do kraških izvirov, kjer pride voda ponovno na plan. Ti kraški izviri so pa v številnih primerih zajeti za vodooskrbo, kar 50% Slovencev nas pije kraško vodo. Seveda pa, glede na padavine, ali so bolj intenzivne ali pa in daljše, kot je jesensko-zimskem obdobju, ali pa imamo izrazito sušno poletno, pa tudi včasih zimsko obdobje, pa voda, gladina vode nekje pod zemljo zelo niha. Imamo nizko obdobje, ko je pa visoko, se pa digne in tedaj prihajajo, so aktivni tudi občasni izviri in nastajajo tudi same. Kako gre nazaj štira? Tukaj naprej, ne? Ja, ne, nazaj. Se obračuje. In tako nastane tukaj tudi
da na površju nastanejo te fontane, se zalijejo z vodo in nastanejo presihajoča jezera, kot so tudi na Pivškem znana cela vrsta presihajočih jezer. Kakor lahko hitro in enostavno padavine direktno prodirajo skozi prst, skozi razpokano kamnino globije v pozemlje, pa z njimi lahko se pretaka tudi onesnaženje, ki padavine spirajo, ali pa če spuščamo odpadne vode. To se pravi vse, kar z površja nekako lahko se prodira, se nekje pojavi v, kot rečemo, v tem delu kraškega vodonosnika in prihaja na plan v kraškem izviru. In če tega imamo zajetega za vodno oskrbo, potem vse to dobimo v izviru. Kaj vse onesnažuje naše površje? Površje je kraško je poseljeno, tu živimo. Je bolj gosto ali bolj redko poseljeno, to imamo odpadne vode, nekaj moramo speljati, odlagališča odpadkov, da dar je industrija, obrt, promet, tudi kmetijstvo in vse druge aktivnosti. Praktično skoraj ni aktivnosti na površju človekove, ki ne bi stvarja manjša ali večje količine odpadkov, manj ali bolj nevarnih. Seveda je pa na nas, kaj spustimo v naravo. Poleg tega pa se temu onesnaževanju pa rade pridružijo tudi nesreče. Tako lahko v industriji, prometu, pride do razlitja večjih količin. Tako smo, na primer, pogosto spremljali izlitja naftnih derivatov, tako je, na primer, pri cesti Dobrov, se je prevrnila cisterna v prometni nesreči, 16 kubičnih metrov nafte je steklo in seveda skočili so, da bi hitro naredili nekaj rešili, in gotovili so, da je v 20 minutah nafta izginila, tako kot voda, čeprav je dosti bolj viskozna, se ne meša z vodo. To se pravi, ko neka snov nevarna ali kakršna pride na površje, zelo hitro prodira globje in praktično sanacija ni več možna. Torej, lahko le čakamo, kje se bo to pojavilo. Če imamo ljudje poskuse že prej upravljene na tem območju, lahko sklepamo, kam bo ta snov pritekla. V tem primeru je bilo tako, da so jo pričakovali v Rižani, po 14 teh po padavinah se je pojavila nafta, vendar samo za en teden, potem je padla pa tako nizke koncentracije, niso več zaznali. Izteklo je 90 kg nafte. Kot vidite, je medtem, ko je 16, skoraj 16 ton, pa je bilo spuščeno v okolje. To se pomeni, da prihaja do akumuliranja, shranjevanja in le postopnega, počasnega spiranja. Če je več takih nasreč, se to akumulira in še dolgo, dolgo spira. Torej, na nas je, kaj naredimo z vsemi ali odpadnimi vodami, torej, če hočemo ohranjati lepo okolje, skrbeti za čim bolj čiste vode, potem odpadne vode moramo čistiti. Mislim, da na širšem območju, ne vem, ali samo kakšna naprava še kaj manjšega, ne, vendar morali bi vse vode, torej posebno, če so na območju zaledja, nekega pitnega vira, čistiti. Podobno bi morali čistiti iz cedne vode, iz deponi in še podobno. Le v takem primeru lahko ohranjamo naravo. Kako ščititi kras? Če hočemo videti ali neko določeno kraško območje, moramo to dobro poznati, kako se vode pretakajo, kako se prenaša onesnaženje, da potem vidimo, kdaj je tista, so tiste najbolj nevarna obdobja. Mi skušamo pač raziskovati na ta način, da vedno, ko raziskujemo, merimo na območju padavine. Padavine so tiste, vidimo, ki spirajo onesnaženje z kraškega površja. Nadalje, izviri so možni, na izvirih lahko spremljamo. Dan danes imamo nameščene take sonde, v vodi sonde, ki nam mirijo temperaturo, nivo za izračun pretoka, električno prevodnost, teke fizikalne parametre, ki nam dopolnijo tega razumevanja pretakanja, ker pa ne moremo vse parametru kar miriti, pa imamo tukaj še take avtomatske zajemalnike, ki lahko zajamemo vzorce, to nam zajema lahko v poljubnem časovnem intervalu, vsake 4 ure, 2 uri, kakor želimo, dan in noč, to je zelo fajn, soboto in nedeljo, praznike, in potem ti vzorci gredo v analizo in nam daje dodatne informacije. Tudi umetni rovi v podzemlju, kjer lahko pridemo do vode ali ta, ki se steka z površje, nam daje lahko zelo koristne informacije. To je primer v Karavanškem predoru, kjer smo imeli
to poznate, slišali vsi za Ljubljano, to je ta voda, ki steka, tam smo mi stabilni poskus in smo tako postavili avtomatski zajemalc in tle meritve fluorescence. In seveda, ogromna območja kraška, vse to vemo, kras je to, ker na površju ni vode, voda pa je v podzemlju. In marsikdaj potem gremo ravno v kataster, pregledamo, katere so vodne jame, kje lahko dosežemo vodno gladino in zopet postavimo take merilne aparature, ki seveda samo v nizki vodi lahko gremo iskat, pa drugi spet zmer, pa nazaj nastavimo in dobimo tudi zanimive koristne informacije, ki nam služijo pri razumevanju pretakanja. Najprej tudi imamo manjši laboratorij, da tiste najnujnejše analize upravimo takoj, saj številne analize je treba upraviti takoj, vzorci ne smejo čakati. Če pogledamo torej, zelo po predčasu, mogoče 40 let ali še manj, nekoliko manj, se je mislilo, da prst ima pomembno vlogo pri filtraciji onesnaženja. In da pravzaprav z površja, če pride do njega onesnaženja, skoraj ne bo prišlo nič do podzemlje. Da so glavne reke ponikalnice, v katere se kaj zlija, zdravamo odpadno vodo in to pride lahko zelo hitro tudi do kratkih izvirov, ki so zajeti za vodooskrbo. Raziskava na tem območju ravno v Postojski jami, ker tu je vhod, torej Postojsko jamo, to je pa območje, kjer se raztezajo ti prvi rovi in debelina stropa je tukaj približno 100 metrov. Tukaj je ta mala hiška, vredno nekaj starejši vemo, da je tudi neka raketna baza, on je lahko, bivše armade. To je bil manjši objekt in odpadna voda je šla v sedimentator, potem pa v železnico in se pojavljala 100 metrov globje v jami. In to nam je služilo, to je možnost, da gremo v podzemlje in študiramo, kako se pretaka, kakšen je prenos, ker podobno je tudi na primer na območju našeg zaledja, naše mališčice. Pivka jama je tak primer, kjerkoli v podzemlju najdemo nasnaženo vodo, pogremo na vrh, vidimo, da je tu neko dirko nasnaženja. Torej, tudi če ne vidimo, kaj te teče, sigurno je nekje spode in to prej poslednje do kraškega izvira. Tako je pivka jama, ki je nastala stara umivalnica, ravno nad jamo, nad turistično potjo in po leti, ko je bilo sicer dosti turistov, ampak suša, je tukaj na tole strehico, se zato so jo tudi verjetno zgradili, bil res velik surek. In preučili smo, ugotovili, da je tukaj voda onesnažena, delno se je že prečistila tudi pri pretakanju skozi strop, vendar še vedno onesnažena. Bolj podrobne raziskave v zadnjih več kot 10 letih, torej pravi zvezdne raziskave, torej pomirimo padavine na površju, več izbranih surkov v jami, pa in smo študirali tako način pretakanje, kakor tudi prenos tega onesnaženja z površja globje in ugotovili, da so v sušnih obdobjih pravzaprav padavine, pa tudi če padejo kar večja količina, v stropu enostavno shrani praktično minimalno kapljanje, minimalni pretok, torej tudi onesnaženje, če pride na vrh do nekega onesnaženja, so takih razmerah shrani in če gremo spode in vidimo ni onesnaženja, to pomeni, da ni bilo, da onesnaženje še vedno čaka na padavine, ki ga bodo potisnile globje. No, tako naprimer, tle je Hopavja, Postojski jami, ki je 6 metrov visoka, na vrh smo postavili sonde za meritve spode, tukaj je tudi Popo, avtomatski zajemalnik, to je še eno tako mesto. In tu je bila ta vojašnica na površju, kjer so tekali odpadne vode in ugotovili smo, da 91 leta je vojska šla, od takrat to malo onesnaženje, pa je bilo to nekaj 20 vojakov, to malo onesnaženje se je spiralo kot hodku vojske, torej se še delno še spira, torej 20 leti, fosfati še več. To pomeni, da tudi majhno onesnaženje, to spostavitve prejšnjega izhodnega stanja traja zelo dolgo. Pri raziskovanju pretakanja voda se poslužujemo tudi sledilnih poskusov. To je pridejo sledilna, fluorescenta sledila, kjer jih lahko uporabimo nekaj kil in izgledajo za tako intenzivne barve pri koncentrirani obliki,
medtem ko na izbiri običajno se jih lahko določujemo v stotinkah, tisočinkah ppb-ja, to se pravi miligrama na kubičen meter. To so koncentracije, ki je kar tisočkrat, deset tisočkrat manjše, kar je vidljivo. Zato so te metode zelo uporabne in ta sledila tudi preštudirana in uporabljamo samo taka, ki niso škodljiva za človeka. Torej, v Sloveniji je bilo že ogromno sledil opravljen naš inštitut, prej 250, no območje, ki smo pa danes osredotočila, Manjščica, dolina Pivke je pa to je območje. To je pokrajina, verjetno vsi pa ne poznate ali slutite, torej z območja Javornikov, višji deli Javornikov vemo, da so pogozeni, torej dosti gozda, malo poseljeni. Na ta način sklepali, da je pravzaprav Javorniki so vir dobre vode v primerjavi za Manjščico, z drugim zaledje Manjščice. Tale pokrajina torej je čisto vrštarjovi kamni, kjer je to jasno činno za kras. Tele globeli imajo pa nekoliko več zemlje, malo več sedimentov. To so pa tak, kjer voda po velikih padavinah se vihne v krasu, ker je sorazmerno plitko po podpovršju in zalije in nastanijo ta presihajoča jezera. Torej, če malo pogledamo, okoli kječer se rečem, to je Postojska, potem Pivška občina in potem Ilirska dol. V glavnem, glavni masiv v tem delu je pač so Javorniki. Desno, torej se pravi na vzhodno stran, na severo-vzhodno stran, so omenjeni s Cerkniškom poljem. Na Cerkniško polje vemo, da priteka ta dva pomembna tokova, to je Cerkniščica in Stržen, ki pa ob nizkih vodah že prej ponika. Potem sledi tukaj Rapo, Škocja in potem Planinsko polje. Na drugi strani, torej na zahodni, pa je, so omejeni z dolino Pivke. Če pravzaprav isto sliko skenatsko pogledamo, torej na Cerkniškem polju, vse te črte predstavljajo rezultate sledenj. Namreč na tem območju so bila opravljena že zelo zgodaj številna sledenja, že tja od 1928. leta naprej, seveda mogoče starejša nekoliko, ali pa še stvari so bile pomankljive, skušamo vedno izboljševati, da dobimo usmirjeno, delamo te poskuse, da dobimo določene dodatne informacije. Torej, tudi nakazuje, da se vode, ki pritečejo v Jamski zaliv, torej ta del Cerkniškega polja, otekajo preko Rakovega Škocjana v izvire na Planinskem polju, to sta Unica in Malščica, no, tale vrh je potem še Škratovka. Na drugi strani dolina Pivka, tudi tu, je ljudi je zelo zgodaj zanimalo, kam zginja voda v podzemlje, in tudi tu, ko se sledenja pokazala, da se Pivka pretaka najprej po dostopnih, podzemnih kanal, torej jamskih delih, na to pa naprej do Planinske jame, do Pivškega rokava in naprej do Unice. Tako bilo pomemben del vode, Manjščica pa tudi Unica iz Javornikov, se je sklepalo že dolgo, kar je sedenje pa je bilo izvedeno pravzaprav šele 97. leta in to je to ta točka na počku, no pa se je pa še iz te dveh točk. Dolina Pivke. Vsi veste, vemo, da izvira Pivka pri Zagorju, kjer je nivo podzemne vode sorazmerno visoko. Ob nizkem vodostaju, to se pravi je vedno samo v vodnjaku, ki so ga zgradili, šele, ko so res izdatne, pa dolgotrajniše padavine, pa Pivka prebre na dan in začne svojo pot proti severu. Dobi številne pritoke, torej kot samo časte izvire, medtem tudi nekaj velikih, to je Trnski izviri, ki so hidrološko povezani s Krškim jezerom, pa Ženski izviri s Kretelinskim, pa naprej Stržen in nazadnje še Namoščica. In vsa ta voda pa je ponika v Postojnsko jamo. Tukaj ni kakšnih večjih izvirov, ki bi lahko posebno ne izviro, ki dajo do primerov količino vode v obnizkem vodostaju, v suših razmerah,
razmira tako, da praktično ni kakšnega potencijala, da bi bilo za vodo v skrbo, je pa to zelo turistično zanimiv del. Torej, naše črpališče v Malnih, vodo se črpa in na čistilno napravo, kjer se pričisti, prefiltrira, dezinficira in na to odhaja v samo omrežje. Torej, kar zahtevna naloga. In če sedaj gremo zopet na Javornike, to je območje Počka, kjer smo izvedli sledilni poskus, da bi ugotovili vpliv na vode, kraške vode, seveda s poudarkom na Malnščici. Naloga je tedaj naročila vojska, ker je morala upraviti ta vpliv. In to sledenje, da smo inicirali 4 kg uranina, in kasneje potem zalili, tako da dimo raztopino, jo vlijemo, jo zalili z dvemi sisternami vode, kar je bilo polijunijsko v juniju, da bi hitreje mogoče tekla voda, ampak zaradi tega nismo nič pospešili, pa da vine so tiste, ki so potem začele spirati. Torej, ta vsa voda in vse to sledilo, kar smo dal, se je dejansko noter nekam shranilo, počakalo na padavine, potem je začelo prestikati. Opazovali smo planinski jami Rakov in Pivški rokav, škratovka, to je počasen izvir. Potem v Rakovem Škocijanu Rak, ki izvira iz Zevških jam, pod malim naravnim mostom in kot Viči. Potem še cela vrsta malih izvirov, tudi Vipavo in seveda kot najpomembnejša točka, najpomembnejši izvir je bil Malnščica, ki smo ga opazovali praktično eno leto. To so na primer rezultati, vsaka točka je pač en vzorec. Zelena krivulja kaže, kako je vsako toliko po padavinah porasla koncentracija, nam to praktično pada. Zelene so Malnščica, medtem ko se je sledilo pojavilo tudi v praktično 25 km oddaljeni Vipavi, je pa modra krivulja. Torej, razne obdelave so pokazale, da je naprimer v prvem temle, po prvem držu julijskem iztekla zelo majhna količina, le nekaj procentov. Potem je bil julijski taval, torej tam, to je izteklo znatno večja količina, potem pa po leto obdobje, ko se ni zgodilo nič, torej ni se skoraj ni prišlo pri spremembe količine. V jeseni praktično čez 5 mesecev pa je prišla največja količina sledila. To, da vede, da se pravzaprav tudi topne snovi v tem masivu lahko dolgo zadržijo in se pojavijo z znatnimi časovnimi zamiki. Skozi Malnščico je teda izteklo 55% sledila, ki smo ga ulili. Nekaj pa to je še skozi Vipavo in izvira v Rakniško Cijano. To se pravi Poček, tako iz tega lahko sklepamo, da pravzaprav vode z tega območja odtekajo predvsem v Malnščico, nekaj tudi Rudico, pa tudi v Vipavo. Torej manjše količine pa tudi v izvire Rakoško Cijano in v izvir Tržena, čeprav je najkrajša razdalja, pa je bilo pretakanje najpočasnejše. Torej, če pogledamo zalednje Malnščice, imamo en Javornik, kjer nam da ogromne količine, potem imamo sledenje 1988, ki je pokazalo, da se iz ponora ali ponorne cone pri Pivki, torej na mostičko ceste Pivka Trnje, tam so bili sledilo, pojavlja na izvirih v Planinskem polju, zelo izrazito tudi v Malnščici. Ker je Pivka, kot vemo, pretežno suha, tudi samo po izdatnejših padavinah. Torej, v takih razmerah ta kanalizacija, ker te vode se še nisem še vedno nič čistijo, oteka direktno. Oteka, zateka, bi rekla, v sam masiv karbonatne masiv Javornika, koliko so pridejo izdatnejše padavine, to potisnejo. Seveda pa v primeru, ko pa se digne Pivka na površje, ko se pretok poveča, pa te kanalizacije, te odplake odnaša seboj do ponora Postojnske jame in se pojavlja v ulici. Vendar pa v sušnem obdobju, kot vemo, se predvsem vse to onesnaženje, ki teče, nekje v masi, v tem karbonatih zadrži in čaka.
In ko pride tisti prvi sunek padavin oziroma toka, poti se to proti Mališčici, potem ko pa je večji vodni tok, pa jasna naša naprej. Še to, ja, druga stran pa sveda cerkniška stran. Tukaj imamo ravno to, cerkniša z industrijo, kar velika poselitev, čiščenje je minimalno, ne vem, koliko se dokaj efektivno, oglavno odpadne vode odtekajo potem v smeri Mališčice. Torej, dva bi rekla taka problema. No, še dodaten pa se je pokazal, žal, pa se je pokazal pri zadnjih raziskavah, torej manj kot 10 let, to pa je območil rakovega škocijana. Spet isto, imamo cerkniško polje, rakov škocijan, tule, rakov škocijan, več to poznate, in tu sta dva izvira. To je izvir raka pod malim naravnim mostom, teče Živških jam, in izvir kotliči. V glavnem, v Krasu se lahko spreminjajočimi hidrološke razbiranje, nizke vode, so izredno visoke vode, se zelo spreminja lahko tudi kam kakšne vode tečejo. In stari sredini poskusi so vedno, dosti kar je tako, da so inicirali na cerkniškem polju, velika ali mala Karlovica, pa potem upazovali kar rak, ne, ker to je izvir raka, ker to pa tudi ta rečica se imenuje rak in vanjo doteka še voda kot ličev. Če vzročuješ tukaj, tak dobiš obe vodi. Tako, da se je vedno domnevalo, da oba izvira dobiva ta vodo, predvsem iz cerkniškega polja. Raziskave podrobnejše kemijske sestave obeh izvirov ob najrazličnejših vodostajih, pa tudi ponorne vode na cerkniškem polju in Mališčice, pa so pokazali, da se ta dva izvira bistveno razlikujeta. Da je voda dosti bolj dolomitna, da je in da je bolj onesnažena. In tedaj, potem smo imeli pa še sledilni poskus, ko smo v Malo Karlovico, to je voda bila sorazmerno nizka, to je rečemo srednji vodostaj, ko smo ljubili sledilo in na to izpremljali seveda v vseh teh izvirih, obeh izvirih in v Mališčici in tale krivulja je se pojavila, torej v sledilo se je pojavilo v kotličih, v samem smo tukaj imeli ekstra opazovanje vsake dve uri, se je pojavilo od nič v teh hidroloških razmerah. In seveda nadalje druga krivulja zelena, to je v Mališčici, to se pravi, da je voda tekla naprej v Mališčico, tale črna nizka, torej to je Rakoroka v Planinski jami, to pa Unica, torej z zamikom pa Unica. Zopet srečamo podobno situacijo, kakor na pljuški strani, da ti tako pretoki naraščajo, prije do spiranja in najprej tečejo jih v Mališčico in potem v Unico. Imamo smolo, ne? Torej, ta izvir je pokazal pa tudi presečne onesnaženje in potem, glede na sestavo, predpostavljamo, da je možno zaletje tega izvira ob srednjih in nizkih vodah ravno na tem dolomitnem svetu, ker je naselje Živše, ki se tudi časoma večje, potem sta dve industrijski coni, ta že stara pri Podskrajniku, pa ona potem pa vojska šla. In tu se postavlja tudi možnost rafeka, ravno tako nimamo čiščenja odpadnih voda. To se pravi, ker v tem izviru pa smo zaznali tudi kemijsko onesnaženje. Vendar pa sklepamo, da ob visokih vodah, ko poplavlja ta Jamski zaliv na Cerkniškem polju, da verjetno nekaj vode dobimo smere v istej smeri, saj oba izvira, tedaj so razlike nekoliko manjše. In to onesnaženje, ki priteče do rakovega škocijana, se ob srednjem vodostaju pretaka 100 metri na uro v smeri Mališčice. To pomeni slaba dva dni in če je tukaj veliko onesnaženje, doseže izvir Mališčice. Če gre za visoke vode, je to pretakanje dvakrat hitrejše. Če gre pa zelo nizke, tudi tak sedilni poskus je bil že opravljen, tedaj gre pa za pretakanje še 10-krat manjše kot ob srednjem vodostaju. Vendar, takrat je rak, v raku in škocanju suh, nima vode, ker kraške vode dosti prav presaknejo, torej tedaj nima vode. In tedaj tudi kotliči dobivajo majhno količino vode sirkniškega ali pa mogoče niti ne,
dobivajo vode z obočja javornikov, to je bilo tudi dokazano s drugim poskusom. In kakovost maneščice je takdaj sorazmerno najboljša, kolikor dosedemo s našimi raziskavami. Zato, ker takrat maneščica niti iz pivške strani ne doteka onesnažene, niti iz te strani, ampak dobiva predvsem vodo iz območja javornikov. Seveda na javornikih imamo pa tudi vemo, poligon pa svetišče, dobro, ampak še zmerom izgleda, teda je sorazmerno, lahko rečem, mora rečem boljša, ampak sorazmerno dobra kakovost. Seveda, vse te onesnaževalci, vse te aktivnosti pa proizvajajo odpadno vodo. Ta odpadna voda se pač v tem masivu reka shrani, počaka, ko pridejo prve izdatne padavine, to potisne naprej. Torej, nič nam ni prihranjenega. V nizkem vodostaju pa še najbolj varno pijem vodo. Torej, vse te raziskave so nas, ker je sistem maneščice je zelo kompliciran. Je zelo izdašen voden vir, vendar zelo kompleksno, zelo veliko zaletje in zelo težko je rečo varovati tak izmer. Večji, ko je teže ga je varovati. Tudi pri raziskovanju nam vedno znova manjka novih parametrov, nekaj novih meritev, da bi upotorili še dodatne informacije. Zato smo preskusili še bakteriološke analize. Imamo bakteriologa, ki je predtem svetoval. To so neki taki testi, testne ploščice, torej sedaj je sicer polno kolonij, to je ta zbelo bojišče, z folijo, prodilile so prozorno folijo. To dvignemo, iniciramo en milimetr vzorca, prekrijemo in inkubiramo za 37 stopine, 24 ur, torej treba kar počakati. Ko dobimo vzorec, potem preštejemo in vemo, koliko je tega onesnaženja. Torej, to so vse žive bakterije, tukaj imamo vse koliformne, te temne so Escherichia coli in to so enterobakterije. To je en primer vzorca, ki je cel onesnažen. Imamo pa tudi take, naprimer, tudi maneščice in tudi unice, ki pride sam po nekaj pik, tako da ni vse tako grozno. Leto še, oziroma leto 2011 je bilo sorazmerno suho, 2010 je bilo še nekaj dokaj namočeno, potem je pa sledilo v takih leti 11 in 12 padavin okoli 1000 mm, to je sorazmerno malo. In to leto, torej drugi graf, to kaže, kako je narašal pretok, ne, po vsakih izraditničnih padavinah je narasel. In tedaj smo mi poskusili, kako so preverili to metodo, vzeli nekaj vzorcev in smo videli, da te vrednosti so zelo nizke in pravzaprav pomislili, da metoda ne bo uporabna. Potem smo se pa odločili, ker pa vemo, da je po sušnih obdobjih običajno tudi že prej smo raziskovali tudi kemijske lastnosti izvira kašenje maneščice, kašenje je po daljših sušnih obdobjih in ugotovili, da pride do povečanja nitratov, fosfatov, vendar same razlike so bile sorazmerno majhne. Torej, prihaja do večjega prenosa kemijskega onesnaženja, vendar ne zelo velikega. No, pri teh bakterioloških analizah so se pa spoprva znali dosti večje razlike. Nekje razlaga je razumljiva, zadeva, to je poseljeno območje, tukaj živimo, so odpadne vode, odlagališča, nekaj kmetijstva, nekaj živine, iz tega izvira to fekalno onesnaženje. In tukaj decembra, mislim, da se je že potem, ko smo mi ugotovili, torej, če je to povečanje, mislim, da je to takrat tudi prisotni paraziti in se je že začelo prepuhavanje vode. Ne? In potem mislim, da se je nadaljevalo v naslednjem letu, no naslednjem letu, zaradi tega, ker takrat smo malo spomina, ker je bilo 2010 malo bolj mokro, 2011 še niso bili taki majhni valovi, rečemo ti nepoplavni, torej pretok, lejte, kako skromno je tukaj narastlo. Navadno narastlo do 10, pa je kraja en teden ali teden pa pol, tukaj so pa taki mali, torej tudi padavine, če pogledate na zgornjem grafikonu, torej so zelo skromne, šele tukaj na jesen smo imeli več padavin. In v takih razmirah smo spremljali tudi bakteriološko kakovost. Torej, tukaj januarja smo imeli, je bilo tisto reče poslabšanje, potem pa smo obravno tukaj, ko je bilo dopovečan, pričakovali, da bojo verjetno do visoke vrednosti, vendar ne. Tukaj je bilo sorazmerno nizke vrednosti, čele maja
pa su se pojavile zopet enako več kot približe enako snaženje, kako je bilo, kar se tiče bakterij, parazitov ne vemo, teda nismo mirili, kot je bilo januarja. Zanimivo je, da, torej, da prenos tega onesnaženja vse je treba najprej, da so vse na moči in treba določena količina vode, da to začne bolj aktivno spirati. V tem valu, ki smo ga ponovno sprejeli, pa so te vrednosti prekoračile vse meje. Torej, tukaj je pa res se pokazalo veliko, tudi kasneje, sicer na grafu, na grafu nimam, tukaj oktobra, smo zabeležili povečanja. No, če pogledamo vrh slikice, torej so rak na izviru, v raku na Škocjanu, torej ogromno še bilo, zelo onesnaženo. To nam pomeni zelo onesnažen vir, ki preteka. Potem kot tiči nižje, vidimo že manjše. V takih razmirah kot tiči dobivajo vodo z Cetniškega polja in pa seveda iz območja Javornikov. Iz vode so pa Mališčica. To je bilo takrat, ko je bila najbolj onesnažena voda. Torej, tisti pik sem prej pokazala. Ne? Drugače so tole boljše, ne? Manjše. To je kar onesnaženo. Seveda moram pa povedati, mi ne pijemo direktno. To je ta voda na izviru, ali bi rekli, surova voda. Mi pijemo vodo, ki jo na kovodu se vatrajo z nude, pripravijo, filtrirajo, naredijo dezinfekcijo, tako da pomorijo vse tele, kar so žive, torej da nam mora škodi za zdravje. Torej vse, kar so moje analize, so direktno izvira Mališčice, surove vode, ne odvirane. No, tole je lahko tudi na grafu predvidimo. Hkrati poskušamo spremljati, zdaj, ko imamo te razne aparaturce, spremljamo na primer tudi pretok oziroma nihanje nivoja, potem vidimo temperatura z zamikom, v teh razmerah nam poveča temperatura, pomeni cirkniško vodo, ker kadar so te razlike, ker se segreje in je tak hiter prenos. To se pravi, če doseže v dveh dneh ali še prej, se minimalno hladi. Pred leti se mislila, da je aparat narobe dela, ko se izbira Mališčico 19,1. To je bila ena pomladna, sorazmerno visoka voda, ki je bilo pa že toplo, izredno toplo, torej Cirkniški jezero se je segrejalo in to je direktno prišlo in se rekla, nekaj je narobe z aparatom. Ne? In potem smo videli, da je dejansko te vpliv površinskih podatkov to zelo velik. Ne? Tukaj imamo električno prevodost, ki zelo nek niha, še vedno nejasno, kaj, ampak sigurno nekaj pokaže, bomo skušali še naprej ugotavljati, kaj bi bilo. No, potem pa tukaj kemijski parametri, torej običajno kraški izviri so bakteriološko vsi, več ali manj so vsi onesnaženi. Mi smo delali kar tamo bolj raziskave in smo ugotovili, če mi rečemo že o visoki vodi, nizki vodi, naprimer, da je dober, pa o visoki ni, ne. To je zaradi pač poselitve in predvsem, kje je, kam se je to zaledje. No, v tem primeru pa vidimo, torej Mališčici pridejo, to je ta zelena krivulja je Mališčica. To so vrednosti kotličev, ki so bili samo časni vzorci in občasni vzorci raka. Torej, rak vidimo tukaj odstopa dosti višje vrednosti, če pogledamo za fosfate, pa še znatno bolj. Kaj rečemo, kje smo danes? V glavnem ugotavljeno, koliko nimamo meritev, ne moremo vedeti, kaj se dogaja. Lahko gre tudi večje onesnaženje mimo, pa niti ne vemo. Vsekakor dogajanje v krasu, bi rekla, je skozi poletno sušno obdobje, praktično se ne dogaja dost, potem pa pridejo padavine, tedaj pa gre, bi rekla, urne ali rečemo 3-4 urne spremembe, zelo hitre spremembe. Torej, onesnaženje, ki je bilo začelo v letu 2011 in se je nadaljevalo še v letu 2011-2012, predvsem torej po padavinah. Mislim, da to je res eno resno opozorilo, da je v samem zaledju onesnaženje preveliko. Tudi, če je bilo mogoče malo manjše pred časom ali pa enako, so nas reševale samo zelo velike padavine, to se pravi, izdatne padavine, ki so le sprale, čeprav to poslabšanje je sigurno smo imeli tudi že prej. Mogoče krajše obdobje, kako to, kaj je na vsakem držem, da je bilo v začetnem delu, pa da potem ne,
ampak to je bila samo sreča tudi narave, da nam je delala take razrečitve, da torej, da verjetno ni, pa tudi meritve vprašanje, mislim, da niso bile tako pogoste. Zato mislim, da podobna onesnaženja lahko pričakujemo, če le, tudi še naprej. Posebno še tukaj imam graf Tagavin, ne, vidimo zadnja leta, že tam od 2003 naprej, izstopata pravzaprav sam dve leti z več padavinami. Padavine se manjšajo, vedno tudi tujci povsod govorijo, ja, ja, rešujejo nas razrečitve. Razrečitve so tiste, ki zmanjšajo, torej razrečijo onesnaženje in to je, to rečejo, za rešitev, za onesnaženje v Krasu, ideje so razrečitve. Ampak, torej, te dve leti, razrečitev ni bilo več takšni, kot so včasih bile. Mislim, da monitori kakovosti Baneši se pa tudi drugih kraških izvirov, ki jih imamo za zajetje, zajetja za pitno vodo, bi moral biti odvisen od hidroloških razmer. Sicer to je zdaj so nova spoznanja, nove raziskave. Tudi državna mreža, ki je Arso, ki upravlja meritve, sem šel gledati, koliko je bilo na internetu in je en kup meritev praktično padlo ravno v nizko vodostaj. Sem kontaktiral, so rekli, ja pa se takrat je najbolj onesnaženo. Ja, pri nas na Krasu ne, najbolj onesnažen takrat, ko narašča. Torej, to smo tudi drugod po Krasu enako ugotavljali. Torej, vse v sušnih obdobjih se onesnaženje akumulira, dež je pa tisti, ki začne to spirati. In od količine dežja, od količine vode je odvisno, koliko se bo razrečilo, ali bo tiste zgodilo in bo rečemo, da bo dobro tudi za naše zdravje. V primeru Malaščice, glede na to, da je v raku in Škocjanu rak najbolj onesnažen, se mi zdi, da se odpira možnost, kontrole na tej točki, ko imamo potem rečemo dva dni še možnost ukrepanja. Torej, kar sem že rekla, ob nizkih vodah je prenos minimalen, padavine so tiste in visoke vode, kako včasih rečemo, se jih bojimo, ampak hvala Bogu, da so, ker te visoke vode pa spirajo zalivja. In do nedavna je bilo, vsaj imela sem, koliko sem upravljala meritve, sperejo tako zaledje, tudi zaledja teh zajetih izvirov, da se vzpostavi nazaj dobro kakovostna tanje. Torej, v našem primeru teh dveh let pa to, ne vem, zdaj nisem spremljala prav konc leta zdaj, ampak vidim, da se večno vzpostavlja. To se pravi, narava ne zmore več, sedaj bomo morali pa še kaj sami narediti. Če zaključim, žal nimamo kakšnega krasnega, kvalitetnega vira, ki bi ga lahko nadomestili, vzeli na mesto Malaščice. Ostaje nam Malaščica, ki ima območje Javornikov sicer dobro vodo, vendar tam je tudi vojaški poligon in odlagališče. Dotok onesnaženih z Cirkniškega polja so vode tudi onesnaženje Cirknica, torej Cirkniška občina bi že morala začeti čistiti vode. Potem močno je onesnažen izvir raka, to so sicer spoznanja teh zadnjih let. Nimamo še znamo zaledje, vendar poznamo metode, ni problem ugotoviti, od kje to priteka, na to pa pritisniti na onesnaževalce, ker očitno se tam ne čisti. In tudi še vedno je odprto vprašanje odpadnih voda pripiti. Torej, poskrbeti je bilo treba ravno za vodovarstvene območja, ki jih mora pripraviti država. To se dela že dolgo, mislim, da ravno kvaliteti, poslabšeni kvaliteti januarja, kdaj so vsi po medijih obljubljali iz ministrstva, da so delali, da bo že aprila oziroma spomladi to prišlo ven. Torej ni, ampak še bolj žalostno je, da no, ta čas se je odprla torej, nova problematika, tako da je žal, še zmeraj verjetno ne bodo mogli biti, jaz vidim ta rak kot veliko onesnaževalec. Vem, bo treba še preučiti, ampak je velik. Seveda, to, torej, rak potreba, torej odpadne vode, vse to upam, da ni še kakšnih dodatnih presenečen. Seveda so pa na občinah pa je, da začnejo skladno z tem načrtovati ustrezno rabo prostora, to se pravi, kaj zgradijo, kje poselitev. Hkrati pa mislim, da tudi občine
kakva su općine kod zapravo naši predstavniki. Uraloš je kako brigati kakšno vodo pijemo, tu si skupaj. Tako da mislim da tu općine je morale i tu bolj za boljšo pitno vodo. Treba je pozoriti da tudi če bo prišlo velikih učinkovitih ukrepov, torej določimo pasove, zmanjšamo nasnah, čistimo vse vode, pivke, cirknice, ugotovimo tam, kaj doteka, rečemo vrak, tam vzdržimo čiste. Se moramo zavedati, da tudi ko bo vse poteklo, da bo še kar nekaj časa, mogoče še več, da se bo to spravilo in se vzpostavilo boljše kakovostno stanje. In vsekakor iz vseh teh raziskav sledi, da mora biti tudi kakovost vaniščice odvisen od hidroloških razmer, ne glede ali gre to za monitoring državni ali interna kontrola. Je sigurno pa to dosti težka naloga, ampak mislim, da bi morali imeti nek parameter sporeden s tem, ki bi se ga dalo spremljati stalno, zvezdo spremljati, ki bi opozoril in da bi potem človek naredil še druge analize. Se še ne vidi, kaj bi bilo, ampak mislim, da to je nekje edina stvar in da pravzaprav vodo, ki jo pijemo, ki je naše najpomembnejše živilo, bi pa že moralo biti nekaj, ne vem, jaz to gledam zelo, mogoče malo preveč prizadetno. To je pa ta radno, ki je tako lepo zapogledati, ampak sicer je že HB pravo, da z neke strašne pene se tam delajo, to ni sicer nič, ne, ampak res pa je državno. Tako, hvala lepa.